Drage gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v novi kroniki tedna. Na 23. redni seji so se ta teden sestali kranjskogorski občinski svetniki. Najprej so sprejeli rebalans proračuna in dali soglasje za najem kredita. V marcu letos je namreč Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo objavilo razpis za projekt sofinanciranje razvoja in promocije turistične ponudbe vodilnih turističnih destinacij v Sloveniji. Javni zavod Turizem Kranjska Gora se je na ta razpis prijavil. Ker bodo sredstva iz razpisa vrnjena predvidoma novembra letos, za izvedbo projekta potrebuje likvidnostna sredstva. Med drugim so prisluhnili tudi letnemu poročilu Komunale Kranjska Gora za lansko leto, ki ga je predstavil direktor Blaž Knific. Za urejeno okolico, seveda poleg vseh prebivalcev, v Zgornji Savski dolini skrbi Komunala Kranjska Gora. V občini skrbijo tudi za približno 8,5 hektarja obcestnih površin in zelenic, ki jih spomladi očistijo, izravnajo in pripravijo na košnjo. Posamezne zelenice kosijo večkrat kot ostale, saj zaradi svoje lege, bližine pomembnih objektov zahtevajo posebno dodatno obdelavo. V primeru veliko dežja je tudi košnja zelenic pogostejša. Največ zelenic in obcestnih površin je v Kranjski Gori in Mojstrani. Komunala vzdržuje tudi ulično pohištvo v občini. To so koši, klopi, avtobusna postajališča, kaži poti ter oglasne deske. Učenke in učenci glasbene šole Jesenice so se predstavili na tradicionalnem letnem koncertu ob koncu šolskega leta. Zbrano občinstvo so navdušili zanimivim izborom skladb in seveda tudi odlično zaigranimi melodijami. Res je, leto je naokoli, naš orkester, kot slišimo, lahko zori, čeprav je še mlad, ampak vas nazmeraj znova preseneti in gane. Mislim, da je publika in aplavz vse pokazal, tako da smo res lahko ponosni na naše najmlajše do najstarejše. Vidimo, da je orkester sestavljen iz vseh generacij, tako da imamo v bistvu sožitje mladih, starejšimi in mislim, da poslušalci uživamo. Mislim, da danes ni bilo enega tlele, ki ne bi res podoživil tega trenutka in mislim, da so poslušalci naši in da bojo še prihajali na naše koncerte. Čestitke pa seveda naši dirigentki in umetniški vodja Nataliji Šimunovič, ki res zmeraj izbere, skrbno izbere program in seveda tudi z dirigentsko palico pokaže dosežek, ki nas res na koncu vse gane. Orkester bo ponovitev nocojšnjega koncerta predstavil v soboto 2. junija ob 19.30 v dvorani Kolparan v skviru poletja na Stari Savi. Tako da, kdor je danes zamudil, vljudno vabljeni, ne bo vam žal. Red Bull Goni Poni je prireditev, ki so jo včeraj znova uspešno izvedli v Kranjski Gori. Kolesarski navdušenci so prišli od blizu in daleč, samo zato, da so se spopadli z vršiško strmino in serpentinami. Vreme jim je bilo več kot naklonjeno, športni preizkus pa se je seveda končal z dobro zabavo. Thank you.
Drage gledalke in gledalci, zdaj le prelistajmo še koledar prireditev. S Tomažem na Videmsko na ogled Vidma z okolico se lahko odpravite v soboto. Odhod bo ob 6. zjutraj. Od četrtka do nedelje bo Kranjska Gora gostila prireditev Trail Days za navdušene gorske kolesarje. Planinsko društvo Jesenice obvešča, da je planinska postojanka Tičarjev dom na Vršiču že odprta. Zavod za šport Jesenice od petka do torka 19. junija pripravlja prireditve v sklopu Dnevi športa Jesenice 2018 v športnem parku Podmežakla in na drugih lokacijah po Jesenicah. To je praznik športa v mestu. Na ta dan športna društva prikažejo svojo dejavnost, občani pa se lahko preizkusijo v športnih aktivnostih. Medobčinsko društvo invalidov Jesenice obvešča člane, da že sprejema prijave za izlet na Višarje, ki bo v četrtek 14. junija. Prijave z vplačili sprejemajo v prostorih društva v času uradnih ur, v torek od 10. do 12. in od 16. do 18. Planinsko društvo Gost Martulj kvabi na pohod na Blejske griče s pogledi na jezero. Odhod bo v nedeljo ob 7:45 izpred penziona Špiku v Gozdu Martuljku. Drage gledalke in gledalci, to je vse, kar smo pripravili v tokratni kroniki tedna. Imajte se lepo in nasvidenje do prihodnič. Pa srečno!